Ko je iz globin oceanov stala Himalaja, je Šiva, bog uničevanja, postavil svoji ženi Nanda Devi stražarja. Še danes stoji tam in njegove tri vrhove odevajo viharji z belo odejo ponosnih in osamljenih. Zgodba, ki povezuje nas in to goro, je drugačna. Že dolgo je, kar se je pričela. Z nami so potovale želje, pričakovanja in pozdravi, ko smo bili na začetku uresničevanja naših davnih želja. Obisk Indiji, tako čudoviti in nenavadni, in odkritje najlepših gora na svetu, katerim smo se Jugoslovani prvič približevali. 10 000 kilometrov morja, nato Bombej in 1800 kilometrov za obalo, Himalaja. Indija, Bombej, sežgana indijska pokrajina je zamenjala bogato dekorativnost prvega vtisa. 1300 kilometrov pokrajine, ki jo 3 mesece peklenske vročine uničuje, nas je spremljalo. In 50 stopinj vročine. Želeli smo si hladu, ki nas je sprejel mnogo kasneje, precej višje in precej dlje, sredi predgori v višini 2000 metrov, v mesticu Raniket. Preložili smo opremo in najemali prve nosačene palce. Drobni, rjavi nagubani obrazi in nemir na ulicah. Mesto nas je pozdravljalo z vso karakteristiko mešanega vpliva od vročine izčrpane Indije in Tibeta z druge strani Himalaje. Nato smo se zopet peljali. 70 mil zavite ceste pokrajine Kumaun med stopničastimi njivami domačinov in naselji, ki so bila vedno redkejša. Civilizacija je ostajala za nami. Nato tudi cestišča ni bilo več. In tam smo prvič zagledali naše gore. Zadnja naselbina imenovana Gvaldam. Tu se je naša ekspedicija pričela. 7 jugoslovanskih alpinistov, velik bungalov, nekaj šotorov, 4 tone tovora, 120 nosačev in cilj, gora Trisul 2. Temni, razorani obrazi nosačev so nas opazovali z nezaupanjem in čutili smo, da so naši podatki zelo skromni. Čakalo nas je 75 kilometrov poti po razdrapanem svetu. Uhojenih ste zapale za 2 dni. V večernem mraku zadnjega dne so vrhovi Trisula še dolgo svetili v daljavo, kot bi nas opozarjali ali vabili. Neskončne etape hoje so vsak dan bolj obsojale našo oddaljenost in osamljenost. In zapustili smo bujno zeleno džunglo. Upognjeni pod bremenom v počasni hoji,
korak za korakom. Teden, dneve kasneje še vedno hoja. Zapustili smo tudi gost. Zapustili vse steze daleč zadaj. In ubijajoči ritem korakov je postajal vse težji in počasnejši. Na izginjajoči travi blagega pobočja smo izplačali in odpustili nosače in ostali sami. Naše napredovanje so spremljale vedno zastave, nas spominjale ciljev, nalog, domovine. In ko smo dosegli sneg na ledeniku Bidalgvar v kotlini sredi strmih pobočji, so plapolale verjetno prvič v višini, ki jo dosežele najvišja gora v Evropi. Da bi jih lahko razvili zadnjič na našem zaželjenem vrhu, pa je bilo potrebno še mnogokrat oditi v nevarnost, v nepoznane smeri. Takrat smo odhajali prvič. Vznemirljiv občutek, da prvič odkrivamo nove predele našega sveta, se je spreminjal v veselje. Zapuščali smo ledeniško kotanjo in edina pot dalje je vodila preko ledenega slapu v sedlo med vrhovi. Od tam bi morali nadaljevati vzpon po valovitem ledenem grebenu proti severu do našega vrha. V strmini, soncu in redkem zraku je korak le trudoma sledil koraku. Tovori pa so bila obsedenost ekspedicije. Preštevati tovore, odpirati tovore, nositi, popravljati in paziti nanje in jih zopet preštevati. Bili so naša glavna skrb, dokumentacija, vsa zaloga živeža in hrane, vsa oprema. Bili so pogoj našega življenja. Nato pa se je raztopljeni sneg preko celega dne v debelih kapljah razlival ob našem prvem višinskem taboru. Morali smo se izogniti nevarnosti plazov in sklenili smo oditi na pot po noči. Sonce nas je odkrilo zjutraj že precej višje. Utrujajoče dolga etapa se je s prenašanjem bremen kasneje še večkrat ponovila. In novo, drugo taborišče je bilo mnogokrat najtežje pričakovano zavetje. Jutranjo modrino in naše življenje, katerega smo 6000 metrov visoko sprejemali z vsem veseljem in tegobami, je sonce pretapalo vse toplejše in svetlejše razpoloženje, ko je potovalo nad grebeni in vrhovi, našimi vrhovi. Občutek zelo podoben prijateljstvu me obide, kadar zagledam v daljavi obrise gora, na katere me veže spomin na ure in dneve, ki so eni najbogatejših mojega življenja. Gora ni samo igra letnih dob in svetlobe, oblakov, ki jo včasih obkrožajo in ji ustvarjajo neko značilno razpoloženje, včasih varljivo,
včasih sprejemljivo gostoljubno. Verjeli smo v svoje delo, sprejeli njeno ceno, ji posvetili vse naše moči in vzljubili to goro, ki nam je počasi postajala prijateljica. Harkot, Mriktuni, Nanda Devi. V dolgi izčrpajoči etapi in redkem zraku so nas sprejemale vse višje gore. Pričenjal sem spoznavati, da tudi uspeh ni vedno merilo lastne vrednosti. Da moraš najprej prenehati želeti, da pričenjaš dobivati, spoznavati dragocene resnice in ljudi. In da so tudi te velike katedrale iz skal in ledu, ki jih imenujemo gore, sposobne vračati ljubezen za ljubezen. V vetru smo postavljali tabor 3. Sneg se je usipal čez greben, ki je vodil k našemu vrhu, in le majhen šotor nam je nudil zavetje. Potem smo še mnogokrat klesali v led, neštetokrat plezali trudoma dalje, se umikali sneženju in megli ledenim visinam. Včasih je šla naprej ena, včasih druga skupina. Nevarnosti in težave so nas zbliževale. Če dosežemo to goro, bomo gotovo vzbudili nove misli, nove želje, nove ekspedicije. To je naša velika želja. To bo naš glavni uspeh. Snežilo je in veter je nosil sneg v obraz in kljubovali smo naporom s ponosom in trmo. Kljubovali utrujenosti za vse tiste želje in cilje, ki so nas pripeljali tako daleč in nas bodrili. Mislili smo tedaj na tisti svet, odkoder smo prišli, ki pričakuje naš uspeh in naš povratek. In na dolino, na mirno, zeleno dolino. So naši nosači. Morda zopet pripravljajo svojo vsakdanjo hrano, čapatije in nas pričakujejo. S tovarišem pa sva sama 6300 metrov visoko in to bodo edine priče in spremljevalci zadnjega dela naše dolge in dragocene zgodbe. V zadnjem višinskem taboru nama je ekipa zaupala končni vzpon in ostala sva sama in sama odhajava na pot proti vrhu. Želiva uspeti. Zelo želiva uspeti.
čutiva vrh. Kot da se je gora utrudila. Človek ni nikdar bolj človek, kot kadar se bori za nekaj, kar je težko dosegljivo. Tak je torej uspeh. Lep je in ustvarili smo ga vsi mi. Tovariš na vrhu Ante Mahkota, vodja ekspedicije Stane Kersnik. Ciril Debeljak. Doktor Andrej Robič. Marjan Keršič. Zoran Jerin, oficir Venod Badvar in naša zanesljiva spremljevalca Lakpa Tenzing in Ank Nima. Thank you.